Prijateljstvo med občinama Tržič in San Marijo Min je vitalno, se širi in živi. Izjemno dolgo povorko, ki se je v petek vila po tržiških ulicah, je sestavljalo rekordno število udeležencev, ki so v minulih desetletjih karkoli zaznamovali zgodbo o slovensko-francoskem bratstvu. Tržičani so znova pokazali, da so na področju delovanja društev, javnih zavodov izjemno delovni, močni in uspešni. 50 let je lepa doba, še posebej, če mine v slogi in pa sodelovanju. V veselje mi je bilo, da smo imeli rekordno povorko na ulicah našega mesta. 630 ljudi iz Slovenije in iz Francije z roko v roki, v glavnem predstavniki čudovitih društev, ki delajo v dobro in pa za dobro ljudi. Slavnostno povorko so sklenili z akademijo v povsem polni dvorani tržiških olimpijcev, kjer sta obiskovalce v čustvenem nagovoru pozdravila župana obeh občin. Magister Sajovic je za dolgoletno sodelovanje in izjemen prispevek pri ohranjanju prijateljskih odnosov med prebivalci in društvi pobratenih mest Tržič in San Marijo Min podelil priznanja Josefin Antenat, Raimond Kun in Denis Masun. Naziv ambasador občine Tržič pa sta prejela predsednik komisije za mednarodno sodelovanje Jože Klofuter in župan s Tržičem pobratenega mesta Claude Abel. Zelo so veseli, da so prišli sem. Veseli jih, da prijateljstvo še zmeraj živi med ljudmi in da je to tudi dobra popotnica za prihodnost. Rassuré pour la suite de ce jumelage. Župana sta ob koncu slovesnosti, ki so jo z glasbo in plesom oplemenitili številni domači in francoski glasbeniki in plesavci, obnovila listino o pobratenju, prvič podpisano pred 50 leti. Koncerti, glasba dokazuje in kaže, da je svetovni jezik, mladost, energija, odlično delo naše glasbene šole, francoske plesne skupine Akordina in pa seveda ob pobratenju tudi jubilanta, folklorne skupine Karavanke, ki je bila ustanovljena v nekih drugih časih prav za namen pobratenja, danes se pa izjemno presežno razvija. Podpisali smo tudi listino o prijateljstvu, torej prijateljstvo je potrjeno, zvestoba danih besedi in obljubi velja in veselim naslednjih korakov, ki nas bodo vodili proti stoletnici. V maju in juniju se je v spomin na 50. obletnico pobratenja zvrstilo več kulturnih dogodkov in prijateljskih srečanj. Veliko zaslug za odmevne prireditve, ki še dodatno utrjujejo tržiško prijateljstvo s pobratenim mestom, ima občinska uprava z Dragom Zadnikarjem na čelu. Lahko rečem, da smo začeli zelo zgodaj, že v zimskih mesecih. Dejansko je bilo takrat največ dela, sicer z izbrano oziroma izdano brošuro ob 50 let obletnici, no kasneje smo pa organizirali te prireditve in v okviru teh prireditev je bilo pač treba vključiti veliko število deležnikov in seveda zadeve prijaviti in mislim, da nam je glede na obisk in seveda na samo strukturo teh praznovanj prireditev je, da nam je ta prireditev uspela.